Potem šel pa, ne, pa pista to, oh, pista. Pista. To je nekaj, no, med pismo in pizda, veš, odvisno, ali si v šol, ali si na YouTubu. Čau, folk, Jiro tukaj in dobro, še imamo na video, v katerem imamo danes en prav poseben element znotraj igre GTA 5, se pravi včer, oziroma predvčeraj, še odvisno, kdaj gre ta video ven, sta zmagala Roglič in Pogačar, Tour de France, to je pač ono, Čudež, pač, zmagovalc je imel danes, ki je to sneman, se pravi, 21. pomoč, če sem prav videl, je bil star 22 let, to je samo 2 let več, kaj jaz in, pač, wow, jaz tako ali tako, čeprav, kukar lahko vidite, ne, nisem pač nekaj najbolj za šport, pa to, imam še zmer ful rad, ker se na tak način, na kjerkoli pozitivni način, v bistvu promovira Slovenija, da folk ve, kaj to je. Se pravi, zdaj pa, kva je bila moja ideja? Moja ideja je, da gremo GTA, kjer je v bistvu največ dovolen in, ker v bistvu ni taka igra, ki vem, da bi lahko vozil kolo, pa da ni toliko dolgočasen, kot dejanska Tour de France igra. Se pravi, treba, zdaj ta prvo bom kupil, kje pa je za to? Ok, da nimo ta challenge, moram najprej kupiti kolo, to sem zelo naredil. Ok, poj počakamo, da kolo pride, kolo so nam pripeljali, to je super. Zdaj, sploh v bistvu prvič v lifeu ga uporabljam na tak način, tako sploh ne nikoga vzeti dol. Aloh, imam svoj kolo, what the fuck? Ah, use bike, super. Ok, zdaj pa kaj je dejanski challenge? V bistvu ni lih challenge, v bistvu sam tako, da še jaz pokažem respekt, kaj sta naša fanta naredila, bom še jaz na svoj šalost način se bal pelov s kolesom. Se pravi, probo bom pridat od najbolj južnega dela mape, I guess da je to... Tle. Ja, pa do najbolj severnega dela, sicer mislim, da so gor eni od točki, tako da to namo štel. Dajmo reči do sem. Dajmo reči do sem, zaradi tega, ker do vseh gor pač ne bo pršil s kolesom. Ok, let's go. Se pravi, najprej moram prijeti do dol. O moj bog, kva zdaj ta hoče, daj ne me ubiti. O moj bog, no to bo challenge, to bo challenge, fucking. Ne to, da priješ čez, ali da priješ čez, brez da te ta toxic GTA community ne ubija vmes. E tega, no kva ta hoče zdaj? Kristus, zdaj prosim, pusti primer. Drači, ja, mogoče odjet ko ješ kukar tebe tekovanjih, ki sem gledal, ki imajo odzad tune avte, ki jim dajo stvari, pa ki skrbijo za varnost, pa da ni ben fol gor na gorten, ki pač oni furajo. Evo, tako je zdaj od zabe, direkt. Lej, se prav, kukar, mene nič ne moj, dokaj me ne ubija, mi je vse en. Sam, ki vem, da zove sem ena bomba enkrat padla, pa še v kolo v kurac, kem z mano. Ta še kar pele zabado, what the fuck? Drači, fol, kar sem hotel reči, ti je tudi prije, začnemo s challenge-om, da napišite si malo, kaj si vi mislite o temu, pač. Vem, da je bilo en kup enega razočaranja tudi. Ne glede na to, da sta oba Slovenca zmagala, to jaz nisem čist zastopil. Ampak to je šport, to pač jaz ne zastopam, ponavad. Okej, folk, evo nas, kakor sem rekel, najbolj južen del mape, tukaj smo zdaj mi. In potujemo čez cel Los Santos, puščavo, gore, vse možno. Direkt na najbolj severen del in to je sicer sem. In v bistvu to je ta challenge, zdaj če bote videla, kdaj je ta challenge slučajen, mi pošljete kakšno slikco, no, samo toliko, da vem, da, da nisem jaz sedim, kaj je to naredil, pa, kakor se reko, komentirajte, kva si mislite o celotni stvari, pač, jaz vem, da je to ful folka spremljal, pač, edin hype, ki sem ga večjega v Sloveniji doživil za šport, je bil tako ful dolg nazaj za fuzbal, tako leta in leta, ker so ljudje mislili, da bomo celo nekam prišli s fuzbalom. Druga stvar je bil pa, so pa še kar, no, smučarski skoki, Jezus Kristus, ful zgodi snijam, a. In, ja, no, smučarski skoki, to je tudi nekaj, kar jaz spremljam, no. Kaj zdaj, kaj so zdaj vrata? Zdaj, ja, moram te prvi tak prije čez letališe, to sem pozabil moment, zdaj pa nekaj ima letališe vrata, mogo iti kar čez celo, o moj bog, kar, najbolj da gre kar čez plažo. Vem, da so prej vrata, ki sem šel skos. Evo jih. Super. Gremo zdaj tle čez, najprej čez letališe, pa pa naprej, kakor sem rekel, vmes pa v bistvu, tako, bil sem neki, v glav sem jo tako, fuck, kam jaz to snemal, valjda bi fajn, da kaj povem vmes, kakšen svoj mišljenje, kakšen karkol, šala do tip potegavščina, ampak sem jo tako, no, za začetek, kaj, gledaj to, koliko dolg oni vozijo, sem se hotel tako malo pogovoriti o tem z vami, a ne, kaj moraš imeti v glav vmes, kaj se peleš, takrat, kaj kriza prideš, kaj začnejo boleti noge, kaj pač, toliko si žen, da toliko spiješ, da te bolet začne, kaj si toliko spil vode, pač, mislim, jaz sem bil včasih športnik, zato vem te stvari slučajno, na tem šel zdaj zdaj kaj pametujem, ne. Pač, res tako, kaj, o čem razmišljajo takrat ti športniki, pri kjer okoli športu, sloh pri Tour de France ali pa pri kakšnemu maratonu, kaj pač, samo tečeš ali pa samo goneš, pač, kaj si misliš zdraven, pač, upam, da ne vozijo v narobno smer, tako kaj jaz zale, ampak, lej, jaz sem tako, tako malo angleža, tako da jaz lahko vozim v narobno smer, kaj tle cesta? Še malo več v narobno smer, super. Da ful mi je fajn, da sem tako poskrbil za vse detajle, da sem se v rumeno obleku, imam rumen bajk, rumene lase, vse možno. Pa sem šel pa, ne, pa pista to, pista, pista, to je nekaj, no, med pismo in pizda, veš, odvisno, da si v šol, a si na YouTubu. Ej tega, no, zakaj je bilo zdaj to dobro, daj mi razlož. Prosim, naj ne pusti primer.
Pač prosim, no, za YouTube snimam, pač nimam fucking vole iti enkrat do dol s kolesom. Please, brat. Please, brat. To je že drug, ki mi sledi. Nemoj, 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 kaj hočeš? Kaj hočeš, no, prosim, pusti me, prosim, pusti me, prosim, pusti me. Lej, jaz nič nečem nobenemu, nič nečem nobenemu, please, please. Strela me, pa še zadev me bo, kaj tako, kam naj se pa skrijem, pač, kva, sorry, nimam čelade gor, sem pa kar umrl, ki me strela. Da no, please, please, či za mano je, či za mano je, zakaj, no, please, nehi, nehi, nehi. Lej, od tem, ko kolo pristane, gremo naprej. To nisem predvideval, če bi predvideval to, bi mogoče ta challenge spustil. Personal vehicle, ne, in sicer zakaj izgleda kukar motor, ampak, ok, izgleda se jim ni dal toliko ukvarjati z detajli. Ne, se to ni fair, da rečem za GTA, GTA je po moja igra z največji detajli, ki obstaja, če smo čisto iskreni. Ma, o, o, pejo me. Huh, cool. Gremo sam naprej, tle kap sam gleda, kaj jaz po bro, brat, bike tam zari ceste. Ok, super, gremo naprej, smo na tako, na kok, na nič. Nam niti rekel, na osmini. Pač, to lokal traja, zaenkrat snimam 20 minut, s tem, da za intro mi je vzeli 2 minute, vse ostalo sem pa gonil tale bike. Uno in zdaj v to smer, tako da tole v kar dolg video, sicer bo zeditan ful hiter, ker bo sama tišina vmes, ker jaz zgonem razi takrat, ker govorim. Ampak ja, pač, ful sem vesel, ne vem, kot youtuber, a ne, zmer moraš dobivati take neke ideje, kaj delati, pa kaj je zdaj popularen, da si pač v trendu, spoh ne zato, da bi imel oglede, ampak sam zaradi tega, veš, ka, ajš, ne moreš biti tako, kaj jaz v čas, ajš, ka sem leta 2018 naredil Chubby Bunny Challenge, ali pa kaj tacega, ne, pač, moraš pač delati to, kar se zdaj dela, ne. V bistvu, jaz sem si malo drugač, si označujem pot, zdaj si označujem pot takole, po poteh, zaradi tega, ker če direkt gor označem, mi direkt vrže sam, da moram iti po celi avtocesti, jaz pa hočem iti v bistvu čez sredino mape, čim bolj kukor se da, no, nisem se pač načinih pripravljal posebej na to, ampak sam tako pač, da se videl, imam malo čez mest, gore, puščal, koliko sem prej rekel, ko mo prišli čez fucking reko. Ne in ko bo še čez rekel, to mo poj, verjetno moš nekar okoli, zaradi tega, ker nimam pojma, če je kakšna druga možnost. Okej, no, če se jaz kaj spoznam na GTA, oziroma na mapo, kar se, kaj igram od začetka, se zdaj v bistvu preživljam na tem delu, ki so hribi, pred puščavo in kle v bistvu najtežji zagon, mislim, ne men, nemu, ki ga špilamo. Tako da ja, super, zdaj, mislim, na dol bo šlo easy. Wow, wow, brother, what the fuck, skoraj mi brat zbil z avtom in tega. Okej, zdaj, mislim, da zdaj pa že lahko malo ocenimo, kje smo. Wow, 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 skoraj se dol mečeš, wow, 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 wow. Haha, shit, pa ni to fuzbal, da soš po tleh meto za nalož, čak, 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 čak. Evo. Zdaj pa tako, a smo na pol? Nismo, ne, ampak smo pa zelo bliz, recimo, da je tle nekaj pol. Pa še do sem gor, super, čak, zdaj si pa res lahko moj že označen brez avtoceste. Ne, še kar je avtocesta, pač, jaz bom šel tukaj nekak, če mene vprašaš, takole. Ali pa ne, ker tle so res hude gore, to pa navšlo, stari moj. Tukaj je od vlaka, to tudi ne. Mislim, da bom dejansko mogel slediti teli poti, pa se ni problem v bistvu, ka greš pač kar čez celo mapo, pač obiskal bom tudi poščavo pa vse, okej, tako da ni problem. Vse poščavan del se že tle začena, kakor lahko vidimo, tako da gremo zdaj naprej, pa ne se po možnosti več veta dol z kolesa, mali JTP. Evo, ma ne bom šel po cest, bolje me, ne moram iti po cest, bom malo bom šel takole, no. Vse je tole skor gorski bajk. Oziroma niti malo, ampak ni važen, pač super je. Je, se tukaj potka, no to lih, potka. Da bi še kdo takole, stari moje, pa aj škod je to po moje zmeče, tako en kamenček prije pa gre vse v luft. Pač, ker sem rekel, da bom šel po sredini mape, sem dejansko mislil po sredini mape, jebeš to, kam je ono značen, greva mi po sredi mape, sicer, ja, ne bomo se šli lih triatlona, zaradi tega, kaj sredi tam reka, to moš nekako okoli, ampak drač, pa gremo tako malo po svoje, se ne rabimo iti sam po cest, si v bistvu pač čelim, če sam da čest priješ. Zdaj, prvotno je bil moj plan iti okoli mape. A zato paš, pač, dejansko okol, čisto okol, se pravi po avtocesti, če smo čisto iskreni, samo tlele okol, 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 čisto najbolj po cest, kar se da, tlele bi šel takole, takole, verjetno bi ta del spustil, no, tukaj, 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 in zaključil tam, kaj sem začel. In, to bi po moje vzeli tako dejansko uro pa pol, gledaj tako gre tole počas, evo, zdaj snijam pol ure, pa smo tle, ker smo. Pa jebem ti, ker ne moreš skočiti, ker skos mislim, da BMX-a furam. Ok, no, it's safe to say, da smo prišli v puščavo, zdaj moram pa v bistvu samo nekak najde tale priključek, ker mislim, da se že tamle na ovinku začenja za na avtocesto. Tamle imamo Mount Chiliad, največjo goro v GTA-ju, kaj gor ni šans, da gremo.
Čeprav vem, da bi se dal. Ampak vem tudi, da se mi da, ampak vem, da se mi ne da pobirat nekje gor v pički materi moj kolo potem, ko bom jaz dol padel, ker ne mor s kolesom živ dol prijat. No, če komu rata, naj mi pošle video, ampak menšen kolni pač. Moj največji hobi v GTA-ju, da grem z motorjem gor pa se dol spustim in mislim, da mi v koliko letih, šestih letih ali pa odkar je GTA vam prišel, niti enkrat, če ni to rata narediti, tako da to se ne grem. Zdaj tukaj gremo okoli te reke, ki sem prej govoril, ne se ni reka, jezer je v bistvu. V bistvu ne vem, zaradi tega, a je reka ali jezer, zato ker v bistvu je jezer, sam so take mini reke okoli povsod, da se pač v njega izlivajo. Au, ki ti voziš? Wow, jebem ti babo, ej. Pa kje ti, mrga, mi voziš, to je del Tour de France, to sem tudi tam videl. To zelo ni bilo nič tacga, sam pač treba pač človeku pokazati, kje se voz pa kje ne, a ne. Pa jebem vam, ej, ne, zapadal, zdaj vam pa iz tega strane dost. Kva je? Joj. Ej, tu je vrhunski šport, ne pa tale jajcanje, what the fuck. Zakaj se jaz uporno vozim po napačen stran ceste? Pa bajdove, zdaj smo prišli dejansko na avtocesto, tako da zdaj v bistvu že počas zaključujemo pot. Dokaj imamo še 2,60 milje, to je ne 3 km pa pol, če jaz znam to računat. Malo sem pozabil, tako da ja, sem v bistvu kar tam, sicer me to zgleda ful več kot 3 km pa pol. A ne, v bistvu ni, 1, 2, 3, če tako pogledaš, pa cej, jaz zdaj tle ful nekaj pametujem, kada sem bog fiske, ali, ampak sam tako. Vse se hitro se cajt premika, tako da bomo tam v parih minutah, snemam 40 minut, da je, če sem že kdaj GTA pol toliko dolg streamal, ne streamal, fuck, snemal, pač tale Fortnite, a veš, ki ga snemaš je tako. Ok, bom posnel eno igro, če bo dobra, kar ne bo, bo ena, če ne bo dobra, bom dve, pa bo pač pol videa ena, pol videa druga. In veš, kako se to snema. Če rečemo, snemaš Fall Guys-e, pač snemaš od začetka do konca. Ali pa čim bolj do konca, dokaj, kaj ti rata prijat in je to dost za en video, ker se pač dost stvari zgodi. Ker recimo pri Fortniteu se ne, veš, pri Fortniteu se samo zadnje 3-2 minute kaj dogaja, ne moreš ti pa imeti to kratek video. Ja, tle pri GTA-ju pa tako. Kdaj pa kdaj se zgodi, da snemaš brez zajbancije 11 minut in dobiš cel super video ven. Kdaj pa kdaj snemaš pa tako kot danes, so brez veze 40 minut še več zdaj. In ja, ne priznam koliko video na konc dolg, vem da vse ene 10 minut, pač. Folk, večina folka da je video 10 minut, zaradi tega pač, ki pa lahko daš kukorkol not monetizacije oziroma reklam, z drugimi besedami, koliko hitro boš lahko kupil Lamborghinija. Jaz imam pa v bistvu 10 minutne videe rad zato, ker se mi, 10 minut se mi zdi lih pro, veš, tako, ok, bom pogledal en video, 10 minut, super, veš, tako, 5 je premal, 15 je preveč, dobar, razen, če greš pač gledat nekaj, kaj je 40 minut, ampak tako meni se zdi 10 minuten video je lih, res, tudi govoriti ne moram več, zato kaj prezgodi, pak imam mačka, ne, anyway, kva sem govoril, ja, ne, kva sem govoril, ma ja, ej, što se poje zgodi, in zdaj, naprimer, jaz bi to lahko ven zarezal, sam se mi verjetno nav da, zaradi tega, ker mogu že 40 minut prej gledati tega sranja, ne, se ne, zdaj sem ful vesel, kakor sem rekel, da sem pač doživil to, da bom prišel čez celo GTA mapo na kolesu, zdaj na motorju sem recimo že delal kroge, z avtom valjda isto, avionom tudi, ampak takole s kolesom pa, da je v bistvu neka taka lepa stvar, ne, še pripravil sem se, rekvizit za video, stari, pa Lord of Drinks. Čak, koliko imamo še, da vidim. Ok, imamo še, tako, manj kaj eno miljo, tako da, super. A, zdaj smo v bistvu že tam, kar se ceste tiče, zdaj imamo mogli pa dol zavit spoti, tako da, super. Tako kot kolesari, mora tudi jaz malo spit. Ah, super. Zdaj, kuj po temu gre še snimat podcast, tako da danes sem čist tuno na hajpan, stari moj. Super, zdaj tle zavijamo dol, a pa mogo že kar zdaj dol zavit. Ma ne, bom šel po pot. Kukar bo poti, se verjetno bo kar makedamska. Ja, ja, makedamska je. Ok, se prav, folk, zdaj v bistvu zaključujemo naš challenge, če smo čisto iskreni. Jaz upam, da je komu ratal prije do konca tega videa, pač vem, da ni bil toliko akcijski, kakor so ponad moji videi, sploh v GTA-ju, ker se zmer spomnim nek clusterfuck narediti z nekimi avti, pištolami, whatever. Ampak danes sem pa res, tako sem rekel, da se posvetim dvema dejansko herojema, s tem, da ima Pogačar še rojsten dan, tako da je vse najboljše, pošto temu, da sem jaz to rekel. Pač res, hotel sem narediti en tak video, da se v bistvu pač zahvalim ljudem, ki na pozitiven način, kako sem prej rekel, promovirajo Slovenijo in s tem rečenim smo v bistvu, sam da zvozim še tole, prišli, ne vem, kaj sem danes tukaj jezik zapleta. Do konca. Okej. Folk. To je to.
Jaz upam, da ste uživali, jaz upam, da vam je bil všeč tak video, vem, da so ponad moji videi bil taki glasni pa vse možen. Ampak ja, to je to, ratal nam je, prišli smo od tukaj do sem gor. Super, folk, to je to, hvala za gled in se vidimo v naslednjem videu. Ciao!